Živjo, sem Vesna in prebrala ti bom zgodbo. Ajdovo strnišče. Kadar žanjejo ajdo in je vreme lepo in sončno, se razlijajo po polju najlepše barve, kar jih premore jesenska narava. Res je, da so polja nekam otožna, ker že vsa poletna rast zamira, toda vsa ta zamišljena otožnost, ki zastira polja, gozdove, hribovje in globače, je tako lepa, da človekovo srce nehote prisluhne čudnim, daljnim mislim. V tem času se preliva v ozračju nešteto prelepih barv. Barve urumenelega drevja, rjavih njiv, zelenih smrekovih gozdov, rdečkastih macesnovih in bukovih pobočij bližnjih gora, barve temačnih lok in globač, ki se zlivajo v tisto prečudno, mirno jesensko barvitost, katere skoraj ni mogoče opisati. In kadar sejejo jesensko ajdo, se ji pridruži še barva ajdovih zorečih ali še močnejša že požetih njiv s svojim temnordečkastim, skoraj vijoličastim odsevom, ter daje vse jesenski podobi šele tisti pravi, globoko občuteni izraz poslavljajočega se življenja. Ljudje, ki ne živijo na polju in niso s poljem zvezani, občudujejo jesensko podobo z lastnimi vtisi. Barvitost dežele, svetlikanje barv in lučk skozi sončno motnjavo jih nalahno pretrese in nenadoma se živo spomnijo svoje minljivosti. Vendar ni ta občutek pregrenak, pač pa blažen in lep. Ljudje pa, ki polje obdelujejo in ki jim zemlja, rodovitna ali roda, žge kožo od rojstva do smrti, doživljajo svetlikanje jesenske narave na svoj način. Njih oči strme sicer v barvitost okolice, toda barv samih ne morejo razločiti že zaradi tega ne, ker jim pred očmi brez presledka treptajo vsakdanje skrbi. Polje je lepo, če je plodno, če je položno in če je dalo dovolj kruha. Zato ne strmijo po njem sanjavimi očmi. Vendar tudi njih srca niso gluha za lepoto okolice. Za trenutek jo občutijo za vso grenkobo ali za vso sladkobo, kakor jim pač življenje dopušča. Korak se zaustavi. Zasenčene oči se zastrmijo v daljavo, nato pa privre iz prsi globok vzdih kot odgovor na trenutek občutene lepote. In že je vse mimo. Spet je narava taka, kakor jo občutijo roke in podplati. Nekega takega dne sem se bližal naši domači bajti. Bilo je že precej pozno popoldne in sonce se je na zapadu bližalo gremenom pece. Sence njenega predgorja so se stegovale proti vzhodu. Pod hribom je bila razgrnjena prijazna dolina in sredi nje je ležala vas s cerkvijo. Onstraj doline so gorela macesnova in bukova pobočja strmega pogorja. Po poljih pa so se videli orači in kopači. Ozračje je bilo rumenkasto, polno jesenskih svetlob in senc, migotajočih v medlem sončnem soju. Iz rjavkastih in vijoličastih ajdovih strnišč se je širil čudni, stiskajoči odsev jesenske opustošenosti. Tedaj sem zapazil pod robom našo 80-letno babico, ki je tam sama žela ajdo. Ni me videla in se je neumorno sklanjala k zemlji, se grbila pred žitom in od časa do časa odlagala snop za snopom. Vsa njena podoba je bila tako neznatna, tako majčkana in nizka, kakor ajda pred njo. Njen sklonjeni obraz se je skoraj dotikal rdečkastega strnišča. Tudi barva njene obleke se je skladala z barvo zemlje, na kateri je stala. Čeprav je naša babica nenehoma delala od zore do mraka, odkar sem jo poznal in ni tega življenja spremenila niti svojim osmim križem, me ni pogled na njo nikdar tako zadel, kakor pa zdaj, ko se je tako sama grbila k zemlji na ajdovi njivi sredi rumenkaste jesenske luči. Skoraj zabolelo me je. In zbodel me je neprijeten očitek, če nisem morda tudi jaz kriv, da se mora ta zgarana in izčrpana žena še zdaj truditi na tej trdi in rodovitni zemlji.
To spoznanje me je tako prevzelo, da sem stopil na njivo z namenom babico spraviti domov. Ona pa je bila tako zaverovana v delo, da me ni slišala, dokler je nisem za njenim hrbtom govoril. Žanje te, babica. Nekaj me je držalo v grlu in mi branilo, da nisem mogel tako izreči, kar sem mislil. Babica je držala srb in se počasi obrnila k meni. Pri tem se je njeno telo komaj vidno zravnalo. Pred seboj sem zagledal njen lepi, suhi obraz in dvoje živih, velikih, skoraj še oglenih oči. O, si pa ti, se je najprej razveselila in šele potem dodala. Da, ajdo žanjem. Barva njenega obraza in njenih rok me je spomnila, da je za njeno slabokrvno telo že premrzlo na odprtem polju. Da si je bil zrak miren, je iz bližnjega gozda dihal jesenski mraz, ki ga slabi sončni žarki niso mogli več razgreti. In še močneje, kakor prej, ko sem jo zdaleč gledal, me je zdaj prevzelo čustvo sokrivde za njeno trdo življenje. Naša babica ni bila moja krvna babica, ker je bila pri hiši le kot mačeha moje matere. Toda moje mladosti je darovala toliko tople ljubezni, da sem se v njej prerodil, kakor se v poletju prerodi vigradna rast. Nikoli, pa če bi bil z njo še tako dober, bi ji njene ljubezni ne mogel povrniti in poplačati. Spreletel me je čuden mraz in hitro sem rekel. Ah, babica, pustite to, saj vam vendar ne bi bilo treba žeti. Toda komaj izgovorjena beseda me je že zapekla pri srcu kot laž. Ali sem ji jaz? Ali smo ji mi vsi kdaj že omogočili počitek na stara leta? Ali se ni od zore do mraka trudila pred našimi očmi za suho skorjo kruha? In kakor v zadregi sem se ognil njenih vprašujočih oči in se zagledal v dolino pod nama. Njena barvitost, njeno svetlikanje in njene sence so me še malo prej prevzele. Zdaj se mi je pa nenadoma zdelo vse gluho in vsakdanje. Tudi babica se je okrenila za menoj in se zastrmela v pokrajino, kamor sem strmel jaz. Pri tem se niso njene oči strnile in tudi njen obraz se ni spremenil. Skoraj boječe sem jo skrivaj opazoval. Preveč takih jesenskih dni je že doživela, stoječa vsa znojna sredi razgonov ali vsa mokra in premražena sredi pol, da bi mogla slutiti vsej pred seboj razgrnjeni podobi kaj rajsko lepega. Le to se mi je zazdelo, da se je njen pogled narahlo zganil, kakor če bi zagledal nekaj, kar je iskal. Skrivaj sem uskladil in če sem in res sem zagledal sredi doline v zadnjem soncu se bleščeči pokopališčni zid tam pri cerkvi. Vsa njena zamaknjenost pa je trajala le nekaj hipov in že se je njeno izsušeno telo spet obrnilo kajdi. Spet je zaškrtal srb skozi steblovje. Takrat nisem več zdržal. Pristopil sem k njej, jo prijel za vele roke in izkušal izviti srb iz njih. Pustite, babice, in pojdite domov, da se ogrejete, sem rekel skoraj proseče. Mogoče bi me bila ubogala, če bi jo bile prijele tako raskave od zemlje razjedene roke, kakršne so bile njene. Ker pa so se je dotaknile tuje, zemlji že odtujene roke, je skozi njene žile zadrhtel rahel odpor. Svoje izmučene oči je hvaležno uprla vame, hkrati pa je njen obraz pokril čudovito lep in miren nasmeh. In njena usta so rekla, oh, pusti me, voranc, saj žanjem letos ajdo zadnjo bard. Izpustil sem njene roke in odšel z njive kakor begunec. Nisem več videl barvite pokrajine, niti nisem slišal orača, ki je na sosednji njivi pokal z bičem in zasajal oralo za novo brazdo zimske setve. Mojo dušo je trgalo bridko spoznanje, ki sem se ga bolj bal, kakor pa moja predraga babica. In to, kar se je zgodilo čez nekaj tednov, me je prepričalo,
da je moja babica imela prav. To je bila zgodba zate. Hvala, ker si in naj ti bo dobro.